Živijo, no, danes sva z Jožanom tudi malo v zimskem tripu, skapu, pa toplim oblačilom, zato ker zunaj sneži, pa da malo pričaramo te zimske razmere tudi tukaj not v stanovanju. Za danes smo pripravili ambulantni vozel, je tako? Ja. Ki pride zelo prav, predvsem v prvi pomoči. Pa si najprej poglejmo, kako se ga naredi. Tukaj imam dva konca vrvice. Vzel sem različne barve, zato da se bo bolje videlo, kako se vozel naredi. In sicer naredimo navaden vozel, kot si bi zavezali čevlje. In potem tukaj prekrižamo in po isti strani izhaja ta vozel ven. A vidite, se pravi, tale vijolična vrv, oba dva pramena potekata po isti strani ven in modra vrv, oba dva pramena potekata po modri strani ven. Dobra ali slaba lastnost, kakor se vzame tega vozla, je, da se izredno enostavno razveže, tudi ko je obremenjen. Pa ga še enkrat naredimo. In sedaj razvežemo ga tako, da potegnemo in preprosto snamemo. Iz razloga, ker vozel lahko hitro in enostavno razvežemo, tudi ko je obremenjen, ambulantni vozel uporabljamo izključno v prvi pomoči za vezovanje trikotnih rut ali pa, zdaj mi je že rahlo vroče, na planinski turi, ko nam postane vroče, si slečemo jakno. Sam jo preprosto ponavadi tako zvijem in na hitro namestim okrog telesa. In tukaj vedno naredim ambulantni vozel. Zakaj? Zato, ker se svojo obliko zelo enostavno prilega telesu, ne žuli, ne moti in ko ga potrebujem, seveda vse skupaj enostavno razvežem. In kot smo že omenili, ta naš ambulantni vozel zelo prav pride v prvi pomoči. Se pravi, vsi planinci moramo imeti v našem nahrbtniku prvo pomoč in takrat, ko žal pride do nesreče, lahko pomagamo. Joža, živjo, kaj se si zlomil? Ja, zlomil sem si nadlahtnico. Aha, kjero pa mi pokaže z roko? Tole. Aha. Dobro, bomo zdaj mi tole imobilizirali. V vsaki prvi pomoči imamo trikotne rute. A ne? Te trikotne rute pridejo zelo prav, ker z njihovo pomočjo lahko praktično imobiliziramo vsak zlom na človeškem telesu. Tako bomo našemu Jožanu zdaj, vidite, tale vrh, špico trikotne rute bomo usmerili k komolcu, tale zgornji del bomo dali tukaj čez ramo in potem bomo tole roko, katera je zlomljena, lepo fiksirali k telesu. In pri tem bomo na zdravi strani močno zategnili s pomočjo ambulantnega vozla, ki smo se ga naučili. Zakaj? Ker se enostavno lahko kasneje razveže, pa še lepo se prilega k njegovemu telesu in pomeni, da ne žuli. Okay? Na tej strani, na komolcu, bomo pa ta konec trikotne rute zavili
in naredili en tak vozo, ter s tem še dodatno pričvrstili roko, da pa Jožana roka ne bo med hojo se premikala. Imamo v prvi pomoči še eno trikotno ruto, katero bomo pa zdaj naredili v obliki traku. In bomo ta del roke še dodatno pričvrstili k telesu. Vozle vedno delamo potem na zdravi strani in ponovno bomo uporabili ambulantni vozo. Tako, Joža, kako si zdaj? Bolj sem. Je bolj, se ja, boljš počutiš, ne boli, a ne, toliko zdaj. Roka je tudi dobro pričvrščena, tako da zdaj, na katero številko bomo poklicali? Na 112. In kdo se bo oglasil? Kdo pride v hrib? Gorska reševalna služba. Naučili smo se ambulantni vozo. Upam, da ga bomo čim večkrat uporabili za zavezovanje jaken in pa ne trikotnih rut. Aja, pa še to. Ostani doma.